V okviru obravnave tega poročila smo zaradi tega predlagali državnemu zboru, da sprejme 4 stališča in sklepe. Prvič predlagamo, da državni zbor sprejme ugotovitev, da podpira aktivnosti Komisije za nadzor obveščevalno-varnostnih služb, njene ugotovitve in stališča, ki izhajajo iz poročila za leto 2010. Drugič predlagamo, da državni zbor izrazi zaskrbljenost nad posameznimi primeri, ki so navedeni v poročilu in iz katerih izhaja utemeljen dvom v neodvisnost in strokovnost nekaterih nadzorovanih služb in zaskrbljenost zaradi politizacije posameznih primerov, ki so podrobno opisani v poročilu. Tretjič predlagamo, da državni zbor v stališču izrazi zaskrbljenost zaradi omejevanja oziroma preprečevanja parlamentarnega nadzora v posameznih primerih, kakor tudi zaskrbljenost nad dejstvom, da se je visok državni funkcionar postavil nad zakon in pri tem omejeval državljanom z ustavo in zakonom določena upravičenja, njegov nadrejeni, v tem primeru vlada, pa ni zahtevala odgovornosti oziroma ga ni razrešila. S tem je nekako podprla vzdrževanje protipravnega oziroma nezakonitega stanja. In ne nazadnje, kot četrto, predlagamo, da državni zbor jasno in nedvoumno izrazi pričakovanje, da bodo nadzorovane institucije, predvsem pa ministrstva in vlada, parlamentarni nadzor nad delom obveščevalnih in varnostnih služb dojele kot prispevek k zagotavljanju neodvisnosti in strokovnosti dela nadzorovanih služb in kot prispevek k preprečevanju njihove politizacije oziroma preprečevanju njihovih zlorab za strankarske namene.